vabljeni predstavniki vlade in zbornic in drugih ustanov so prisotni. Tudi gospod Verbič strani Vseslovenskega združenja malih delničarjev, predstavnik in predstavnica Agencije za trg vrednostnih papirjev, tako da smo v kompletni sestavi in seveda gospa Andreja Kuren kot predstavnica zakonodajno-pravne službe. Prehajamo, odbor je matično delovno telo, omenil sem vložene amandmaje, skrajšani postopek in pričenjam drugo obravnavo predloga zakona, v kateri bomo opravili razpravo in glasovanje o posameznih amandmajih in členih zakona. Preden dam besedo predstavniku vlade, bi želel reči še tole. Mi smo na zadnji seji, ko smo obravnavali tematiko, ki zadeva Vseslovensko združenje malih delničarjev, sprejeli sklep ob soglasju vlade, da vlada povabi združenje k sodelovanju pri oblikovanju novele tega zakona in pa drugih zakonov, kjer je dejansko združenje zainteresirana stranka oziroma se ukvarja s temi zadevami in glede na to, da smo zdaj dobili to dodatno gradivo združenja, vprašam vlado, ali to pomeni, da ni bilo povabljeno združenje ali je sodelovalo pri pripravi te novele zakona. Gospod državni sekretar, imate besedo za kratko predstavitev, kaj je še dodatno za reči k predlogu novele zakona in pa odgovor, prosim, na to vprašanje. Hvala lepa za besedo, gospod predsednik. Najprej odgovor na vprašanje. Ja, Ministrstvo za gospodarstvo je sodelovalo tudi z Vseslovenskim združenjem malih delničarjev pri pripravi obeh predlogov o sprememb zakona. In tako zakona o prevzemi kot zakona o gospodarskih družbah, ki ga bomo obravnavali na naslednji točki. Govorim tudi, tu so sodelovali se tudi ostale zainteresirana javnost, ki se pač oba zakona dotikata in imata vpliv na njihovo poslovanje, konec koncev. Na kratko bom opisal ključne predloge spremembe zakona o prevzemih in kot je z gradiva razvidno, je ključna sprememba, da s predlogom novele širimo veljavnost zakona tudi na nejavne delniške družbe. Do zdaj veljavni zakon nalaga obveznost objave prevzemnih ponudb pri javnih delniških družbah, predlagana novela spreminja obstoječi zakon v 4. členu, kjer govori, da je obveznost oddati prevzemno ponudbo pri vseh družbah, ki imajo 250 delničarjev ali, poudarjam, ali 4 milijone celotnega kapitala. Do zdaj je bilo to kumulativno, bilo je 250 delničarjev in milijardo še v tolarjih osnovnega kapitala. To je ključna sprememba, se pravi, da širimo veljavnost tega zakona na nejavne delniške družbe predvsem zaradi zaščite malih delničarjev. Potem je še nekaj sprememb. Naj omenim, da širimo področje glasovalnih pravic, se pravi v členu, ki govori o usklajenem delovanju. Dozdajšnji zakon je govoril, da se štejejo v glasovalne pravice tudi opcijske pogodbe, morebitne opcijske pogodbe, širimo tudi na terminske pogodbe. Saj v praksi se je marsikdaj dogajalo, da je že nekdo s terminsko pogodbo vnaprej pridobil določene delnice, ki pa ni všteval v svojo kvoto glasovalnih pravic in na ta račun ni bilo treba objavljati prevzemne ponudbe. Nadalje eksplicitno navajamo prevzemni prag 75%, sicer je bil že, se pravi, prevzemni prag, kjer
prevzemniku ni potrebno več objavljati prevzemnih ponudb. Vse vemo, da prvi prevzemni prak je 25%, potem pri vsaki nadaljni pridobitvi nadaljni 10% delnic je potrebno ponovno vdajati prevzemno ponudbo. Ta prak neobveznosti vdaje ponudbe je 75%, tu je do sedaj bilo tako, vendar zaradi mogoče narodnega zapisa zakona se je praktično ta obveznost končala pri 66%. Ker če vemo, da nadalje pridobiš samo 9%, to je 75%, ponudba se je končala praktično pri 66%. Nadalje uvajamo novost, obveznost objave neodvisnega revizijskega poročila o primernosti prevzemne cene, se pravi neodvisni revizor potrdi prevzemno ceno, se pravi ali jo potrdi ali jo vrže, in pa predlog je tudi v smeri, da pooblaščeni član, ki zastopa prevzemnika, ne sme dati nasprotne ponudbe v svojem imenu za kontraponudnika. Se pravi, v praksi borzna hiša, investicijska banka, ki izvaja prevzemno ponudbo za prevzemnika A, ne sme hkrati delovati tudi potem za morebitnega, če lahko rečem, kontraprevzemnika B. Se pravi, ključna sprememba širitev nenajavne družbe plus te dodatne spremembe, ki bi naj malce zaostrile dejavnost prevzemov. Hvala lepa.